Ja, pri Kmetijsko-gozdarski zbornici se nam zdi zelo pomembna taka srečanja, kot je danes, se pravi tukaj na Ponikvi in pa v Slomu, se pravi glede na težko situacijo, ki preživlja slovensko gospodarstvo, ravno tako kmetijstvo, da se taka srečanje udeležujemo kmeti, kmetice in pa seveda, da tukaj najdemo ta pozitivni del, ki ga človek ta trenutek potrebuje. Mislim, da vsi se zavedamo situacije in prav ta del, kakor je bil že tudi omenjen v cerkvi, pa kot je bilo tudi tukaj na sami prireditvi, je ta ključnik, ki da človeku neki pozitivizem, se pravi, ne glede ali je, ne bom rekel ne glede, ampak v situaciji, ko smo v enih težjih situaciji, da se nekako tudi psihično sprostimo in da smo še pripravljeni z enakim tempom delati naprej, se pravi, nikoli ni vsega konca. Jaz mislim, da moramo kmetje tudi ta del nekako ohraniti, kot smo ga v preteklosti in iz čistimi mislimi gledati v prihodnost. Stanje v kmetijstvu je težko, glede na to, ko govorimo o pridelavi. Lansko leto je bila letina boljša, vsi kazalci so taki, letos pa, kot smo skozi leto opazovali, kar nekaj naravnih nesreč, od toč po lokalnih delih do seveda te katastrofalne suše, kjer je odziv in sicer medijsko velik, v praksi pa, ki je veliko, te ljudje še niso dobili, so zelo veliko prizadevanje, ampak ko enkrat ni denarje, ko enkrat ni materialnih sredstev za dodelitev, potem je nekako vsak prepuščen nekako samim v sebi in tukaj tudi zbornico, ko tako vidim, v raznih organizacijah, tako na materialnem delu, kakor tudi na tem, ko se danes dogaja, se pravi na tem prireditvenem, se pravi, da tudi tukaj zbornica da svoj delež in da ljudi motivira za nadaljne delo.